Če na kratko povzamem zaključke današnjega posveta, lahko rečem, da bo slovensko gospodarstvo konkurenčno le pod pogojem, da bodo nosilci oblasti upoštevali temeljne prvine vladavine prava. In sicer pravo oziroma pravna ureditev mora biti predvidljiva, mora biti zanesljiva in med uporabniki prava, se pravi med gospodarskimi subjekti, mora vladati zaupanje v pravo. Prav tako morajo biti spoštovane temeljne pravice človeka in svoboščine. In prav svobodna gospodarska pobuda je ena izmed njih. In pa še, prav tako mora biti spoštovano načelo delitve oblasti. Ustavno sodišče je za stabilnost pravnega sistema velikega pomena. Je namreč edino, ki postavlja meje vsakokratnemu razumljenemu javnemu interesu, s tem, da se seveda postavlja kot varuh ustave, kot nadzornik nad tem javnim interesom, tudi nasproti zakonodajalcu. Torej, kadar nek zakon prestopi tiste temeljne ustavne okvire, torej temeljne črte, ki jih v naš pravni red zarisuje ustava, ustavno sodišče tak zakon lahko tudi razveljavi. To je z vidika stabilnosti sistema in tudi delovanja gospodarstva velikega pomena. Kajti gospodarstvo potrebuje stabilno okolje, urejeno, predvidljivo, tudi pravno okolje za to, da lahko funkcionira in da dosega svoje cilje. In z tega vidika mislim, da bo vloga ustavnega sodišča posebej v času krize postala morda še toliko bolj izrazita in še toliko bolj pomembna. Tu kaže dodati seveda tudi to, ne nazadnje, da nobena državna institucija, ne ustavno sodišče, ne seveda kakšne druge niso same sebi namen. Tukaj smo zato, da krepimo zaupanje v pravo, zaupanje v državo, v delovanje sistema, v izvrševanje predpisov, ne samo njihovo stalno spreminjanje. In to seveda z namenom, da bodo ljudje živeli bolje, da bo gospodarstvo bolje delovalo in da seveda bo razvoj tak, kot bi si ga lahko želeli. Kot sem poudaril na posvetu, je že naslov moje teme, ki si jo nisem sam zmislil, že ko temu dodam nekoliko paradoksalen. Vpliv korupcije na gospodarstvo je približno tako, kot da bi na posvetu zdravnikov se spraševali vpliv bolezni na zdravje. Seveda, korupcija ima izrazito negativen vpliv na gospodarstvo. Na kratek in na dolgi rok. Mislim, da je danes se spraševati o tem, ali ima negativen vpliv na gospodarstvo, ali v Sloveniji obstaja resen problem sistemske korupcije, že odveč. Dobili smo dolgo časa, da si to sploh priznamo, vendar se je res morala zgoditi finančna kriza, da si to priznamo. Je pa skladno z pogovorom, ki smo ga imeli danes na tej okrogli mizi, bilo veliko govora seveda o pravu, o pravni državi, o vladavini prava. In o korupciji in gospodarstvu ni mogoče govoriti izven konteksta kvalitete vladavine prava, kredibilnosti inštitucij pravne države, ki predstavljajo imunski sistem vsakega normalno delujočega ekonomskega, družbenega ali političnega sistema. In imunski sistem v Republiki Sloveniji je deloma odpovedal. O razlogih smo se tudi danes pogovarjali, ne bi jih zdaj posebej poudaril. Rad bi pa poudaril nekaj, kar sem tudi rekel, namreč pravna država, vladavina prava, osnovna poštenost se ne izkazuje samo v tistem, kar je napisano v uradnem listu v zakonih, ne izkazuje se samo skozi policijski pendrek ali pa sodniško togo, ampak je v glavah ljudi. Kaj želim s tem reči? S tem želim reči, da mora vsakdo pri sebi, bodi si v poslovnem okolju, bodi si v javni upravi, bodi si kot državljan, potrošnik, karkoli že, zaposlen delavec, storiti nekaj več, zato ker, kot rečeno, vladavina prava je v prvi vrsti v glavi vprašanje integritete in vprašanje etike. Nikoli ne bomo živeli v državi, hvala Bogu, kjer bi lahko vsakdo imel zakonovcem policaja, pa domače povedano, da bi se zakoni spoštovali. Zakoni morajo biti najprej spodobni, včasih v Sloveniji niso, smo izrazito prenormirana država, ampak manjka tudi neke zelo temeljne etike in integritete, vključno deloma z tem vprašanjem v poslovnem okolju. Moj današnji prispevek se je nanašal predvsem na analizo delovanja državne uprave v tem smislu, kako državni uradniki prispevajo k krepitvi oziroma ne krepitvi pravne države. Pri tem se najbolj dotikam nekako pravil
zakona o splošnem upravnem postopku, na katerega smo gospodarstveniki vezani pri pridobivanju številnih dovolenj in soglasij, ki jih praktično za naše nemoteno delo potrebujemo strani različnih ministrstev. Običajno sicer največje število zapade na ministrstvo za okolje in prostor, vendar pa smo odvisni tudi od drugih, kot je ministrstvo za delo, finance, gospodarstvo in tako naprej. Pri sami obravnavi sem se omejila tudi na poseben poslovni model, za katerega sem prepričana, da so ga do potankosti v negativnem smislu razvili državni uradniki, ko poskušajo z zavestnimi napakami v postopku, po načelu lahko se zmotim, z molkom organa, ki v bistvu pomeni fiktivno negativno odločbo, peljati upravne postopke tako, da dosežejo cilje, ki so pač njim pomembni in temu podredijo vsa sredstva. Takšna ravnanja moramo absolutno preprečiti in v skladu s tem sem tudi predlagala, da naša gospodarska zbornica Slovenije v skladu tudi z opozorili informacijske pooblaščenke predsednika Računskega sodišča zahteva ugotovitev, analizo vseh upravnih odločb, ki so postale dokončne z molkom organa in seveda, da se pri tem tudi ugotovi odgovornost in sprožijo ustrezni postopki za ugotavljanje odgovornosti. Torej na posvetu sem predstavil, kakšne so naloge posameznih vej oblasti v Republiki Sloveniji pri zagotavljanju boljšega stanja na tem področju, kajti stanje je kritično, zlasti na področju gospodarskega sodstva in tukaj imam več konkretnih kritik. Vse preveč se strokovna javnost izogiba pač kritikam in pa pogledanju resnici v oči. Tako da med kolegi lahko identificiramo številne težave. Sam moram reči, da sem deloval na različnih področjih, tako od rednega sodstva na ustavnem sodišču v gospodarstvo kot pravnik, kot direktor zunanje trgovine in šele zadnja moja kariera je pač kariera v akademskih krogih. Tako da imam nek pregled čez vse te državne inštitucije, pa hkrati tudi nad potrebami gospodarstva. Torej, kar se tiče samega stanja na gospodarskem sodstvu, menim, da sodniki niso ustrezno usposobljeni, da kadrovanje poteka po cehovskih tradicionalnih kariernih poteh, ne pa po dejanskih potrebah, ki pač to vrstno sodstvo zahteva. Potem seveda moramo ugotoviti, da je država sicer naredila več korakov v tej smeri, da bi kot posledici primera Lukenda vendarle izboljšala stanje, vendar so ti popravki le kozmetični in niso posegli v bistvo. Meni, da bi morali organizirati gospodarsko sodstvo posebej, še zlasti bi pa morali, to pa apeliram tudi na gospodarstvenike, se bolj zavedati možnosti alternativnega reševanja sporov, vendar to ne v okviru rednega sodstva, kajti redno sodstvo in pa kadrovska zasedenost za to ni primerna, pač pa bi morali koristiti bodi si institucionalno arbitražo pri gospodarski zbornici Slovenije ali pa tudi ad hoc arbitraže, to kar pač novela oziroma sprememba tega ureditve na tem področju pač omogoča. No, moje predavanje je bilo na temo uničiti ali rešiti gradbeništvo in smatramo, da v celotne situacije, v kakršni se zdaj nahaja in gradbeništvo in pa predvsem podizvajalci, ki sem jih predstavila na tej okrogli mizi. Menim, da je problem v tem, da država po eni strani lahko reši situacijo, v kateri se
gradbeništvo in pa podizvajalci, ki smo v tej zgodbi najbolj prizadeti, nahajamo, reši po eni strani za transparentno zakonodajo, še v večji meri pa, da država kot največji investitor lahko oživi gradbeništvo po eni strani, po drugi strani pa se obnaša kot dober gospodar in s tem vpliva tudi na gradbeno kulturo v celotni državi.